Predstavljamo vam vozilo Škodo Octavio z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 123.022 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno predpripravo za vlečno kljuko, zadnji spušni lonec je v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, enako na desni strani, vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju, rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju, leva in desna zaščita podvozja, obe sta brez poškodb in sta v odličnem stanju, prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, so v odličnem stanju, enako velja za desno stran, kjer so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednje levo platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 4 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnje levo platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 8 mm profila. Zadnji odbijač vozila, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje desno platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2019 in 8 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Ter prednje desno platišče, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju, pneumatike letnik 2021 in 4 mm profila.